Namen današnje prireditve je bila praznovanje 15. obletnice skupine za samopomoč bolnikov z rakom v Sežani, istočasno pa tudi ozaveščanje o raku pri moških. Zato smo dali naslov, kako živeti z rakom ali kako pravi moški skrbi zase. Namreč delo našega društva je usmerjeno vedno k pomoči bolnikom, ampak tudi del našega društva oziroma nalog našega društva je namenjeno ozaveščanju. Zato je toliko bolj pomembno, ker so bili prisotni tudi mediji in splošna javnost, da o tem govorimo. Bistvo sporočila je bilo to, da je bolezen rak postaja obvladljiva bolezen, prehaja v kronično bolezen in zato morajo biti vsi pacienti aktivni v obvladovanju lastne bolezni, da o njej čim več vejo in da se znajo tudi pogovarjati z vsemi zdravniki, s katerimi pridejo v stik. Kaj je značilno pri moških pri sprejemanju te bolezni? Moški si preprosto v vseh pogledih zanikajo o tem, da so kdaj bolani, da zbolijo za tako hudo boleznijo in škoda je, ker moški več obolevajo in so več umirajo kot ženske, čeprav imajo nekatere rake popolnoma ozdravljive. A ni pri moških malo težje sprejemanje te besede rak in pa samega dejstva te bolezni, da jih je nekako strah se s tem soočiti? Absolutno, absolutno. To je problem moških. Strah pri njih se soočiti z bilo kakšno boleznijo. Medtem ko ženske smo pa veliko bolj usmerjene v to, zaradi tega, ker smo že po svoji biološki funkciji dolžne skrbeti zase. Kako vidite že z ženskega zornega kota moške, ki zbolijo za to bolezen in ko jo zdravijo? Najprej vidimo, da so zelo nebogljeni, ampak potem tisti, ki zrelo in pametno odreagirajo, si vsi pomagajo. In danes ste videli dva prostovoljca, ki sta super človeka postala, potem, ko sta zbolela. In kakšen nasvet bi dala kot izkušena psihologinja? Jaz bi rekla tako, nikoli ne smemo obupati. Jaz sem videla v svojem dolgoletni praksi take primere, ko so bili že skoraj odpisani, pa še danes živijo.